Lepo pozdravljeni v tem tednu. En teden postnega časa je že skoraj za nami. Prejšnjo sredo smo imeli pepelnično sredo in smo lepo vstopili v postni čas. Čestitam vsem tistim, ki ste uspeli v tem tednu premagovati sami sebe, ki ste se upirali skušnjavam, kajti to gotovo ni enostavna pot. Zahvaljujte se Bogu za te korake, ki ste jih naredili in prosite milosti še za naprej. Gotovo ni enostavno, ko se opiramo našim skušnjavam in preizkušnjam. In dobro je, da vzamemo resno postni čas, kajti vsi vidimo, da nam koristi ta čas, kajti bolj opazujemo sebe, bolj vidimo, kje so naše skušnjave, kaj lahko v sebi uredimo, kako lahko oblikujemo svoj značaj. Torej, veliko priložnosti je v tem postnem času, da smo boljši ljudje. Torej, zahvaljujemo se Bogu za naše uspehe, če jih pa nismo imeli v tem prvem postnem tednu, pa prosimo Gospoda, da nam da moči za naprej. Sami ne zmoremo. Upamo, da nam pomagajo tudi naši bližnji, da nas vzpodbujajo. Vedno je tako, če se nas več pusti ali če se mnogi premagujemo v isti stvari, se med seboj podpiramo in si dajemo poguma. Torej, tudi to izkoristimo, kajti drugemu lahko v mrsičem pomagamo na poti premagovanj, skušnjav in težav, ki jih imamo. Torej, to je naš postni čas. Naj bo pravzaprav vesel čas, ker ugotavljamo, da bomo naredili več zase. Obenem smo v postnem času v letu Božjega usmiljenja. Prav zato bi z vami rad razmišljal o tem, kaj je usmiljenje, kako naj ga živimo. Včasih se bojim, da smo veliko slišali in že slišimo o Božjem usmiljenju, kako je Bog usmiljen z nami, kako nas ima rad. Ampak je bolj pomembno to, kako mi to tudi živimo usmiljenje. Vsak dan pravzaprav doživljamo usmiljenje v različnih trenutkih. Lahko bi rekli celo tako, da se nas Bog vsak dan usmili, ko nas ponovno sprejema, ko nam ponovno da življenje, poguma za vse naše trenutke. Vidimo, kako je usmiljenje v vsakdanjih trenutkih tudi lepo in potrebno pri preprostih stvareh. Včasih se vozim, pa poskušam zaviti iz neprednostne ceste na prednostno, pa čakam, da se me bo kdo od voznikov usmilil. Pa razmišljam pri sebi, menda ja se me bo kdo usmilil, pa postajam nepotrpežljiv. Potem sem pa vesel, pa pomaham temu vozniku, pa rečem, no, eden pa je bil, ki se me je usmilil. Dobro je, uporabljam to besedo, usmiljenje. Ampak, pogledajte, začne se preprosto. S preprostimi majhnimi koraki se pravzaprav usmiljenje učimo dan za dnem. Zato vam želim, da v postnem času tudi to misel prebujamo v sebi, kako biti usmiljen. Če je Bog usmiljen z nami, ko prihajamo pred Jezusa, ko se z njim pogovarjamo, vedno znova ugotovimo, da nas ima rad, da nas sprejema, da nas ne napada, nas ne kritizira in, če smo mi deležni tega velikega spoštovanja in ljubezni in dostojanstva, to tudi poskušajmo deliti. Zato je dobro, da delamo male, preproste vaje. Že to je veliko, da smo včasih potrpežljivi drug z drugim, tudi to je delo usmiljenja. Jaz večkrat rečem, vse usmiljenje je pravzaprav izkazovanje ljubezni na različne načine. Včasih se tega ne zavedamo, včasih naredimo, ker je pač neka stvar rutina, vendar večkrat pa tudi potrebujemo kar veliko duhovne energije in moči in samo prepričevanja, da naredimo določene stvari. Da ljudi sprejmemo, da jih spoštujemo, da premagamo lastno jezo, lastno nepotrpežljivost in še mnoge druge trenutke. Ljudje, s katerimi živimo, so pravzaprav naši prijatelji, naši znanci, naši sodelavci in so nam poslani. Želim vam in tudi sebi, da bi v tem obdobju postnega časa tudi poglabljali naš usmiljen odnos do bližnjih. Naše preproste pozornosti naj se poglobijo, naj postanejo še bolj trdne, še bolj močne. Morda je dobro, da se odločimo v postnem času sprejeti nekoga, ki nam je težak, ki ga morda po značaju težje sprejemamo, se z njim težko srečamo. To bodo tudi zelo dobri koraki za našo samovzgojo.
Torej, usmiljenje naj bo v našem vsakodnevnem življenju, v naših vsakodnevnih trenutkih. Opazujmo naše bližnje, bodimo usmiljeni, kakor je usmiljen naš nebeški oče. Če tako razmišljamo, da smo že zjutraj deležni usmiljenja, ko je pred nami nov dan, zaključujemo tudi dan in lahko rečemo hvala ti, Gospod, bil si z nami usmiljen, mi pa opazujemo, kako to usmiljenje delimo. Želim vam še naprej prijeten postni čas, naj bo to postni čas velikega dogajanja v naši notranjosti, pravzaprav velikih premikov na naši poti spreobrnitve. Ker smo pa v letu Božjega usmiljenja, smo deležni toliko mehnih preprostih milosti in pozornosti, odprimo se za te. Vse dobro in srečno naprej.